Kako se odločate za izbiro študija? Kaj vam je najbolj pomembno? Pač glede na zanimanje. Pač ni mi to pomembno, pač ne vem, denar ali pa zaposlitev pač v kasnejšem obdobju, ampak pač kar me trenutno zanima. Uh-huh. A tebi? Isto. Pa vidva? A me pa polno. Pač zanima me, če dobim službo. Kaj pa mislite, kje je zdaj najlažje dobiti službo? Kje je najlažje ali kje je najbolje dobiš? Najlažje? Posod je dosti škoda. Drugač pa po moje najlažje pa, da imaš za zihar plačo vsak mesec, pa ti ni nujno, da je visoka javni sektor.